Danes bomo govorili o tem, kako pri vadbi doma pravilno rokujete z bremeni. Ja, če doma trenirate z bremeni, imate uteži, ketle, ročke, medicinke, je zelo pomembno, da vaj izvajate pravilno, da ste zelo dobri v tehniki izvedbe ter da bremena pravilno pobirate. Najslabše oziroma najpogostejše napake pobiranja bremena so pobiranje bremena s upognjenim hrbtom, torej da pobirate breme iz ledvenega dela hrbtenice in z upognjenim hrbtom, da pobirate breme v zasukih, torej da se zasučete in pobirate breme s upognjeno hrbtenico ali čez eno stran. Ja? Mogoče malo karikiram, ampak to so najpogostejše napake in tako navadno, zdaj tako jaz v pri strankah, posamezniki pobirajo bremena. Ja, še vedno prepogosto. Za dolgoročno in varno, zdravo treniranje je pobiranje bremen oziroma pravilno pobiranje bremen ena izmed bistvenih stvari. Tudi če trenirate z lahkimi bremeni, jih poskusite pravilno pobirati, ja se kasneje. Ko boste pobirali težja bremena oziroma boste kdaj začeli trenirati s težjimi bremeni, boste imeli pravilno pobiranje že pod kožo. Ja, tega se telo navadi, vi se boste navadili in boste vedno oziroma tekom naslednjih let, ko trenirate, varno pobirali bremena. Kakšno je varno pobiranje bremen? Za primer, da imate drog, uteži, kettlebell, karkoli imate doma, se vedno postavite proti bremenu, torej naravnost proti bremenu, ne ga pobirate od strani. Ne hiteti, ja, za pobiranje bremen si vedno vzamete čas in bodite zbrani, ne ostavljate za mislimi. Stopala postavite v širino boka oziroma pod njivo kolko, lahko doma na širše, če se boste bolj stabilni in se zmeraj najprej počepnite v nogah. Potem primite breme, pazite, da vam ramena ne visijo, lepo poravnajte vrat in potem za ravnim hrbtom breme poberite od podlage. Lahko si predstavljate, da bolj kot iz hrbta z rokami, breme pobirate z nogami. In enako v primeru, ko pobirate kettlebell, enoročno utež, ročko, ja, karkoli, vedno se postavite proti bremenu, lahko se celo nizko počepljate, če ste dovolj gibljivi, ali če zravnano hrbtenico, v popočepno, v popredklonu, z aktivnimi mišicami trupa breme poberete. Enako je z odlaganjem, ja ne bi površili z odlaganjem. Izogibajte se predstavljanju bremena čez rotacije hrbtenice, spušča breme težko. Ja ne breme pobirati, potem pa ga naglo čez rotacijo odlagati, ja, ampak se zmeraj z bremenom skupaj, če se le da. Obrnite v smer gibanja in potem breme odložite.